Gremo kar naprej. Aha, super, evo. Pa ostajamo še vedno pri daljinskem zaznavanju. Tako da, beseda je vaša. Dober dan, še v mojem imenu. Sem Adam in danes bom predstavil, kaj smo z Dejanom Gridželom in Žigo Kokaljem ugotovili glede vpliva položajne neskladnosti podatkov daljinskega zaznavanja na klasifikacijo dreves. In da začnemo kar na začetku naslova, se bomo najprej spoznali s tem, kakšno položajno neskladnost smo proučevali. Namreč osredotočili smo se na uporabo državnega ortofota in podatkov državnega aerolaserskega skeniranja. Slednji je med mnogimi bolj pogosto poznan kot LIDAR. In pri souporabi enih in drugih podatkov lahko ugotovimo, da imajo vsi oboji neke specifične informacije. In če hočemo pri neki raziskavi izkoristiti oba dva tipa podatkov, informacije, ki nam jih zagotavlja en vir podatkov in informacije, ki nam jih zagotavlja drug vir podatkov, se moramo zavedati ne samo prednosti souporabe, ampak tudi nekih težav, ki lahko pri tem nastanejo. Namreč za objekte nad terenom, kot so tudi drevesa, so podatki lahko na ortofotu malce zamaknjeni. To je najbolj vidno na primeru zvrnjenih stavb, kot vidimo na primer pri temle bloku ali pa pri Narodni galeriji, medtem ko v podatkih aerolaserskega skeniranja zaradi drugačnega procesiranja te težave ni. Ta težava nastane zaradi procesiranja ortofota, aerofotografij, kjer v bistvu fotografija nastane na neki lokaciji in ima zato centralno projekcijo, kasneje pa jo želimo zaradi tega, da so površine na ortofotu merljive, preuzorčiti v ortogonalno projekcijo. Pri tem uporabljamo podatke digitalnega modela terena, kar pomeni, da so pravilno locirane točke na tleh in pa točke direktno pod objektivom, medtem ko točke dvignjene nad teren, ki niso točno pod objektivom v času zajema posnetka, niso pravilno locirane. Velikost te napake je odvisna kot upam, da je jasno iz sheme, od višine objekta in pa od kota snemanja objekta. Nas pa je pač zanimalo, kako ta velikost napake oziroma velikost zamika vpliva torej na klasifikacijo dreves. Pri tem smo uporabili ortofoto iz let 2014 in 2015, ko je nastala tudi večina podatkov uporabljenih podatkov aerolaserskega skeniranja, tako da je edino proučevano območje Koštabona imelo več kot enoletni razmik med nastankom enih in drugih podatkov, kajti aerolasersko skeniranje je tam potekalo že leta 2011. Zamik drevesnih krošenj je lahko, kot vidimo, relativno majhen, to je primer iz Trente. Verjetno je bilo letalo praktično nad tem drevesom v času zajema aerofotografije, tako da, kot vidimo na izdelanem modelu višin krošenj, krošnja praktično ni zamaknjena. Drugače pri spodnjem drevesu, ki je v naselju Skomarje, kjer pa je kljub nižji višini tega drevesa v bistvu veliko bolj zamaknjeno. Krošnje smo zaznavali z uporabo konvolucijske nevronske mreže, imenovane PSP-Net, s hrbtenično arhitekturo ResNet 34 v programu ArcGIS Pro 3.1.0 oziroma v razširitvi za globoko učenje. Prepoznali smo na proučevanih območjih smo prepoznali 239 dreves, ki smo jih želeli imeti v analizi in jih razdeliti na polovico za učenje modela in polovico za testiranje. Kasneje smo
iz testa v bistvu 8 dreves odstranili, ker smo ugotovili, da na kvaliteto zaznave vpliva še kaj drugega kot zamik ortofota. Predvsem je šlo za neko nižje grmičevje v območju drevesa ali pa malce temnejšo zeleno travo v bližini. Naučili smo 3 modele. En je bil naučen samo na uporabljenih podatkih ortofota, en samo na modelu višin krošenj, en pa na združenih ortofotu in modelu višin krošenj. Pri tem smo ugotovili, da razlik med kvaliteto klasifikacije iz ortofota in modela višin krošenj praktično ni. Medtem ko so nam prvi rezultati dali misliti, da je klasifikacija iz modela višin krošenj malce slabša, ampak ob tem smo se hitro opomnili, da smo v procesu učenja nevronske mreže in potem v procesu preverjanja kvalitete rezultatov uporabili krošnje digitalizirane iz ortofota, kar pomeni, da so podatki na ortofotu bili prostorsko bolj skladni z uporabljenimi podatki tekom klasifikacije, kakor pri modelih naučenih samo na modelu višin krošenj. Ugotovili smo, da pri nobenem modelu neke večje korelacije med kvaliteto klasifikacije posamezne krošnje in zamikom ortofota ni bilo. Še največja pri klasifikaciji samo iz ortofota, kar kot omenjeno nima nekega velikega smisla, kajti uporabili smo samo podatke ortofota, torej ki sami sabo niso zamaknjeni in tudi niso bili zamaknjeni ne z maskami krošenj uporabljenih v učenju mreže, ne z maskami krošenj uporabljenih v testiranju modela. Najbolj nas je presenetilo seveda, da je bila korelacija med zamikom ortofota in kakovostjo klasifikacije praktično nična pri modelu naučenem na modelu višin krošenj. Kot rečeno, smo se pri analizi opomnili, da ne smemo kar takoj reči, da je klasifikacija iz modela višin krošenj slabša kakor pri delu iz ortofota. Zato smo preverili še, kakšna je povezava oziroma kakšna je korelacija med prekrivanjem krošenj na vhodnih podatkih, torej na modelu višin krošenj in krošenj digitaliziranih iz ortofota, ter kakšno je prekrivanje rezultatov, torej klasificiranih krošenj, dobljenih rezultatov in krošenj na ortofotu. Pri tem smo ugotovili, da se je model naučen na modelu višin krošenj praktično popolnoma naučil prepoznati tisti del krošnje, ki ga je videl v vhodnih podatkih, kar pomeni, da je bila tudi klasifikacija iz modela višin krošenj zelo, zelo dobra, mogoče še celo boljša kakor na ortofotu, ampak zaradi načina testiranja modela sami rezultati tega niso pokazali. Na ta način lahko zaključimo, da je v bistvu model višin krošenj kljub temu, da je zagotavljal kvalitetne informacije za klasifikacijo samih krošenj, relativno malo pripomogel k izboljšanju modela narejenega samo na ortofotu, kar nas na nek način napeljuje k misli, da izrabo prednosti enih in drugih podatkov oziroma enega in drugega podatkovnega vira bi lahko še boljše izkoristili, če bi bili ti podatki bolj če bi se bolj ujemali, no. Kajti več kot opazno se je model, ki je deloval združeno tako na ortofotu, kakor ki se je učil na združenih ortofotu in modelu višin krošenj, se primarno učil
prepoznavati krošnje iz ortofota. In da bi še izboljšali ta model, bi morali imeti podatke aerolaserskega skeniranja, ki bi bili popolnoma skladni z uporabljenim ortofotom, česar v raziskavi nismo imeli, kajti morali bi uporabiti popoln ortofoto, pa še pri tem se je treba opomniti, da smo se mi ukvarjali z lokacijsko skladnostjo, ne pa tudi s časovno, kajti tudi pri izdelavi enih in drugih podatkov se je potrebno opomniti, da eni nastanejo večinoma v hladnejši, drugi pa večinoma v toplejši polovici leta, kar vpliva na obseg krošenj. Kljub temu, tako na enih kot na drugih, tako za enimi kot drugimi podatki smo uspešno prepoznali vsaj 111 od 119 krošenj, ki smo jih analizirali, kar kaže na možnost dobre klasifikacije tako iz enih kot iz drugih virov podatkov, kar je zelo pomembno pri celotnem cilju te raziskave, namreč to je nastalo kot en del poskusa klasifikacije vegetacijskih prvin oziroma vegetacijskih elementov, kot so mejice, posamezna drevesa, drevesa v vrstah in podobno. In glede na to, da so ortofoti ponavadi posneti hitreje, smo želeli preveriti, ali nam bi podatki aerolaserskega skeniranja močno pripomogli k izboljšanju ali ne. V našem primeru smo ugotovili, da tudi samo iz podatkov ortofota lahko dobimo kar dobre rezultate. Hvala. A je kakšno vprašanje? Tamle imamo v prvi vrsti. Jaz se bi sem vprašala, koliko visoka so bila ta drevesa? Dobro vprašanje, v tem trenutku se ne spomnim, ker sem to delal pred kar nekaj meseci. V prispevku je siguren za posamezna drevesa napisan, za tista, ki so na sliki prikazana. Karkoli bi pa zdaj rekel, bi se lagal, moram priznati. Spomnim se, da zamiki so bili tam do nekaj metrov, ne vem, mene 5, 10, nekaj tazga, maksimalni, se pa ne spomnim, pri kako visokem drevesu je to. Poprečna drevesa. Izbrali smo, to so bila vsa drevesa večinoma na kmetijskih površinah, ki v okolici vsaj 10 metrov nimajo nobene druge krošnje, ki bi vplivala na kvaliteto zaznave. Potem pa še eno vprašanje imela. Zakaj ste na začetku se odločili, da bo osnova zamejitev krošnje ortofoto in ne LIDAR? Mislim, model višina krošenj, ki je bolj pozicijsko pravilen. Z enim dobrim razlogom, namreč na modelu višin krošenj smo avtomatsko pridobili pač krošnjo ven, pri ortofotu smo jo pa digitalizirali in zaradi tega smo v modelu višin krošenj v bistvu imeli na koncu koncev krošnje, ki smo jih prikazali, so dejansko drevesne krošnje, drugače so bili pa tam noter še digitalizirani tudi robovi stavb na nekih drugih območjih ali karkoli, ne vem, kakšna javna infrastruktura in podobne zadeve, neki višji objekti, ki v bistvu niso krošnje. Aha, zaradi interpretacije lažje v bistvu resnic. Mislim, tudi zaradi tega, ker če bi uporabili krošnje iz samodejno procesiranje iz modela višin krošenj, v bistvu zaradi tega, kakor smo se na začetku lotili, bi tam zaznali še mnoge stvari, ki to niso, oziroma bi se model, glede na model višin krošenj, naučil samo, da ne prepoznal stvari, ki so večje od nič in je to. Pa še eno vprašanje, sicer je zelo detaljno. A ste tukaj, ko ste pol korelacijo delali, kje ugotovili, v katerem delu posnetka se nahaja tisti, v bistvu je prišla kakšna korelacija tudi na del posnetka, v katerem se nahaja posamezno drevo? Od aeroposnetka?
nismo prav posebej ugotavljali, zaradi tega, ker Ja, ker je bilo 120 vsega skup dreves. Ja. Tudi, če bi imeli večje število teh, ena stvar, ki vpliva v bistvu na kakovost klasifikacije, glede na to, da smo gledali, kako se prekrivajo delež prekrivanja rezultatov in delež prekrivanja pač maske, je seveda površina same krošnje in z večjim naborom bi tudi to zamejili, da bi razdelili na manjše razrede in potem gledali, ne vem, a se pojavlja kakšna korelacija pri drevesih, ki so, ne vem, manjša, ki imajo površino krošnje manjše od 20 kvadratov in več, ampak pri 120 drevesih je pač kakršnokoli tako deljenje malo problematično. Hvala. Ni problema. Ok, a je še kakšno vprašanje? Pa bi pa še jaz imel eno vprašanje. V bistvu, mene pa zanima, a bi se to dalo uporabiti mogoče pri določanju mestnega gozda? Se pravi, mogoče ne blizu Ljubljano, ampak imaš neko naselje, v katerem pač imaš posamezne drevesa, bi lahko s to metodo avtomatsko določili ta drevesa, recimo? Mislim, z pač kakršnokoli metodo klasifikacije danes pač lahko zaznamo krošnje že kar z neko dobro zanesljivostjo iz dovolj podrobnih podatkov daljinskega zaznavanja, tako da pač ja, mislim, na nek način še mogoče celo lažji, kakor na nekem kmetijskem območju glih iz prej omenjenega, da smo nekatera drevesa odstranili iz analize zaradi tega, ker smo prepoznali še okoliške nižje grmičevje ali travo. V bistvu je kontrast neke drevesne krošnje v mestnem okolju ponavadi še večji od svoje okolice. No? Super, hvala. Hvala lepa. Thank you.